za vse nas, ker imamo to, postajamo zgled odgovornosti. Respekt, vedno bolje vozimo. Dobro se držimo, gremo do vrha varnih cest. Bravo, ker ne pozabljamo na varnost, tudi v prometu. Zmagali bomo, ker alkohol in volan ne sodita skupaj. A nismo še na cilju. Od leta 2015 se je število prometnih nesreč s smrtnim izidom, ki jih povzročijo mladi pod vplivom alkohola, zmanjšalo za kar 60%. Bodimo odgovorni še naprej. Heroji furajo v pižamah. Iniciativa za manj voženj pod vplivom alkohola.